Velika turneja skupine Ave z gosti Hvala ti Argentina se je prevesila v drugo polovico. V notranjosti države 1000 km vzhodno od Buenos Airesa so glasbeniki nastopili v dvomilijonskem mestu Mendoza, ki leži sredi puščave. Udeleženci turneje so si vzeli tudi nekaj časa za ogled vinarne Trapaše, ki letno na 1300 hektarjih pridela kar 25 milijonov vina. Zapeljali pa so se tudi v Ande, v 6000 metri najvišjo ameriško goro. Naslednja postaja je bila skoraj 2000 km proti jugu celine, mesto Bariloče, kraj, ki so ga močno zaznamovali prav Slovenci, ki so bili začetniki alpinizma in smučanja v Argentini in se po njih imenuje marsikateri vrh.